imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. 28. dan Šmarnic, kraljica svetega rožnega venca. Danes se je mami odločila, da pripovedovanje začne malo drugače, z uganko. Zastavila jo je svojim 4 otrokom. Sklepala je, da jo bosta Manca in Matevž že znala razvozlati. Vesna in Primož pa se bosta zraven igrala. Kaj ima bisere, ali ni ogrlica? Je bila radovedna mami. Ja, tisto, kar imaš obešeno na roki, kako se že reče? Je razmišljal Matevž. A ja, zapestnica. Ne, napačen odgovor. Naj še malo pomagam, je nadaljevala mami. To zadevo v naši družini vzamemo v roke, predvsem v adventnem času in ob pričakovanju svetega Miklavža. Otroka še vedno nista vedela, o čem govori mama. No, obešenega imamo na steno, na koncu je križec in z njim molimo, je zdaj jasneje povedala mami. A ja, rožni venec, je kanilo v glavo Manci. Bravo, pravilno. In Marija je kraljica svetega rožnega venca. Rožni venec je molitev, sestavljena tako, da 50krat zmolimo Marijino molitev Zdrava Marija. Poleg dodajamo še stavek, ki pove nekaj iz življenja Jezusa in Marije. 5krat vmes zmolimo Oče naš in naredimo znamenje križa. Je mnogo daljša molitev, a ima svoj pomen, je razložil očka. No, naj vam povem, spomnim se, ko sem bila otrok, smo zelo velik lesen rožni venec imeli obešen v dnevni sobi. V roke smo ga vzeli pred vsakim prazničnim večerom in pokleknili na klop okrog mize v kuhinji. Stara mama ali mami je molila molitev rožnega venca naprej, mi pa smo odgovarjali. Vesta, vedno se mi je to zdelo sila dolgočasno, a hkrati nekako zabavno. Z bratom in sestro smo molili, zraven sicer mislili na kaj drugega, a bili smo povezani. Včasih smo drezali drug drugega in čakali, kdo bo prvi, ki se bo smejal in ga bo kdo od odraslih očitajoče pogledal. Ja, malo smo si nagajali med molitvijo, a kljub temu je bilo vedno nekako lepo, toplo mi je bilo v srcu, četudi sem se med molitvijo dolgočasila, je spomine na svoja otroška leta podelila mami. In tudi sama si želim, da bi mi kdaj kot družina zmogli moliti cel rožni venec, je še dodala. Ampak mami, 50krat zmoliti Zdrava Marijo, zakaj pa? Zakaj bi tolikokrat ponavljali ene in iste besede? Ni bilo jasno najstarejši hčerki. Včasih kot otrok tudi sama nisem tega razumela. Zdaj pa, ko sem odrasla, vidim, kako me molitev pomirja, kako me je strah, kadar me je strah ali kadar sem v negotovosti. In če ponavljaš ene in iste besede, imaš možnost o njih razmišljati znova in znova. Marija se nam ob molitvi rožnega venca da videti v različnih vlogah, tako kot jo spoznavamo v različnih imenih, je svoje mnenje povedala mami. Očka je dodal le še, kadar molimo rožni venec, 50krat izrečemo tudi prošnjo v zadnjem delu Sveta Marije, prosi za nas grešnike. In saj veste, otroci, kar bomo Marijo zavzeto prosili, bo posredovala pri Bogu.
Še domača naloga, doma poišči rožni venec, ga primi v roke in zmoli vsaj 1 to je 10 Zdrava Marij, za vse tiste ljudi, ki naše čudovite gospe, Božje Matere Marije, še ne poznajo. Amen.
Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, Prizanesi nama, o Gospod. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, Usliši nas, o Gospod. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, Usmili se nas. pod Tvoje varstvo pribežimo, o Sveta Božja porodnica, ne zavrzi naših prošenj, naših potreba, temveč reši nas vselej vseh nevarnosti, oča stitljiva in blagoslovljena Devica, naša Gospa, naša srednica, naša veselnica, svojim sinom nas hrani, svojemu sinu nas priporoči, svojemu sinu nas izroči. Prosi za nas, Sveta Božja porodnica, Da postanemo vredni obljub Kristusovih. molimo, Gospod Bog, vedno naj se veselimo zdravja na duši in na telesu, na priprošnjo Svete Device Marije, na sreči zemeljskih bridkosti in nam daj uživati nebeško veselje po Kristusu našem Gospodu. Amen. Čuj, Marija, prošnje vroče, o ne pusti me iz rok, Mati mila mi ostani, sredi križev in nadlog. Vem, da ti ne boš pustila, da se tvoj otrok zgubi, Mati, ti me boš rešila, tvoja roka me drži. Ti me čuvaj, ti me brani, vedno mi ob strani stoj, čisto mi srce ohrani, reši me, otrok sem tvoj. Gospod z vami, In s tvojim duhom. naj vas na Marino priprošnjo blagoslovi in varuje vsemogočni in usmiljeni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru. Bogu hvala.